Mi imamo Šenikoga vrh Slavomišća, mi imamo tu Bojana Križaja, ti nam je pripravio toliko radosti na Smučišći. Mi se dajmo Bojan, nekaj Metrošetik, nekaj Vratic, da bo ja naša zmaga popolna. Je, Bojan je prvi, Bojan je prvi. 15:35. Jure Košir je na progi, zdaj seveda bobni tukaj pod Vitrancem, vihrajo slovenske zastave in pa kričijo grla Tilja. 1:37.48 je čas Tomasa Štangacigerja. Dajmo Jure, to je zmaga! To je zmaga! 1:37.22. Zmaga! Zmaga! In zmaga Jureta Koširja, druga njegova zmaga v karieri.